Dragi prijatelji, Bog daj sreče, zdravo, ljubezni, pa grom zavenen. Zdaj sem tu gor na sedežnici, da če bo malo pihalo, to za to. Malo se napravljam. V glavnem, včeraj na postavitvi smo, ne da smo spoznali, ampak se je ponovno pokazalo, kako pomembno je poznati svojo preteklost. Treba se soočiti z njo, treba je pogledati, kaj se dogaja in v sebi vzbuditi moč, da skozi moč, pa skozi ljubezen, pa skozi razumevanje, pogledamo na preteklost, ker dokler mi gledamo samo skozi svojo bolečino, meni se je zgodilo to, župnik mi je naredil to, učiteljica mi je naredila to, foter mi je delal to, mama mi je delala to, vsak mi je nekaj kao delal in pol sebe vidim kot žrtev in skozi nemoč, ker sebe vidim kot žrtev svoje preteklosti, jaz dojemam svojo preteklost omejeno. On je kreten, foter je fukjen, mati je tele, župnik je kojn, učitelji tak, ne vem, zakaj so sploh tam. In mi sploh ne dovolimo, da bi videli dejansko objektivno sliko, kaj se je dogajalo. Zato je treba zbuditi moč. Moč nam pa da zaljubljenost, ko se zaljubimo. Otroci so nam dosti krat motivacija, da naredimo neki napredek, oziroma da se spopademo z nekimi svojimi demoni, svojo preteklostjo, nerazumevanjem. Veliko krat je kaka bolečina, bankrot, menjava službe, bolezen, poškodba. Veliko krat je to motivacija, da mi pogledamo na preteklost, probamo objektivno, da probamo najti ta poškodba, ki se ti zgodi, ali pa bolezen, ali pa bankrot, ali pa karkoli se ne zgodi iz danes na jutri, zato ker je, ne vem, se nekdo tako odločil. Ne, to se nabira. Nabira in enkrat butne vun. In če mi hočemo to rešiti, moramo pogledati, kje je sploh vzrok tega. In ko vidiš vzrok, rešiš vzrok in več posledica, recimo bolezen, bankrot ali pa karkoli drugega, razhod, več to ne obstaja kot posledica, zato ker je posledica nekaj drugega. No, in ko imamo mi motiv, zakaj bi mi pogledali svojo preteklost na drugačen način, objektivno, pogledamo na preteklost in ker zdaj mi vidimo samo sebe, mi vidimo ko fijakarski konji, sebi še do drugo roko, gor samo si telefon držim v roki, ko fijakarski konji, to pomeni, da imamo samo tako to te, ne, da samo ravno gledamo in sploh ne vidimo široke slike. Ko pa mi pogledamo v preteklost, pa si mi širimo obzorja, ker vidimo, foter je pa dal to, pa to, pa to, čez, pa to je naredil za mene, to pa to ni imel, pa je vseeno stvar, mama je bila to, pa to je naredila to, pa to, zgodilo se to in to. Mi se moramo naših prednikih, dragi prijatelji, pogovarjati z drugimi ljudmi, z mamo pa atem se pogovarjamo o njih dveh, potem prašamo še babice, detke, če so živi, brate, sestre, njihove, torej naše tete, strice, sosede, prijatelje, nečake, kogarkoli, ki je imel stik z našimi starši, prastarši, starimi starši, da zvemo, kaj se je dogajalo, ker si bomo s tem razširili obzorje, ker ko ti vidiš, aha, oni so se borili za to, oni so gradili, oni so to, zdaj pa je nov čas in mi se moramo novemu času prilagoditi in moramo preteklost pustiti za sabo, ne več skozi žrtev, skozi svojo bolečino gledati na preteklost, pa reči, joj, to zdaj mene ta trenutek definira in potem, ko mi pogledamo skozi to osko prizmo prihodnost, nas je strah prihodnosti, ker ono, fuck, stari, gled, tako osko, ko jaz gledam, jaz znam samo eno stvar delati, jaz nisem prilagodljiv, jaz ne znam se prilagajati situacije, da bi, ajde, če tu šiht zgubim, vse znam to, pa znam to, ni me strah za šiht, znam odnose zgraditi, ni me strah, če to zgubim, če to zgubim, in ko tebe ni strah, takrat ti imaš najkrat široko sliko in zato je treba pogledati na preteklost, da si razširimo obzorja, da ne bomo v prihodnost gledali skozi osko sliko, kjer smo neprilagodljivi, kjer nas vse zmoti, kjer samo ena zadeva, en COVID se zgodi, pa smo čist kurcu, zgodi se ena poškodba, pa celo podjetje propade, družina propade. To je samo zato, ker smo tako oskogledni. Ko pa mi razširimo obzorje, kaj se tiče preteklosti, pa rečemo, to je bilo, kaj lahko zajez iz vsega tega, ker to je dejstvo. Mi ne moramo spremeniti preteklosti, tak je, kak je in pika. In mi zdaj lahko iz tega, kar smo si razširili obzorja, vidimo, aha, foter je imel to, ni imel tega, bom jaz to naredil, mama je imela to, ni imela tega, bom jaz to naredil, babica, dedek se je boril za to, ajde, da vidimo, zakaj se je boril in potem prije vun hvaležnost, prije moč, prije zaupanje. Naenkrat je življenje tukaj in zdaj lepše in ko gledamo v prihodnost, nas ni strah. Ko gledamo v preteklost, nam je vseeno, ker lahko kogarkoli pogledamo v oči, brez da imamo slabo vest. Zdaj pa mi povejte, dragi prijatelji, če obstaja še kakva večja svoboda. Ne glede na to, koliko imaš nara, kaj delaš, s kom živiš, kje živiš, s čim se ukvarja, sploh ni pomembno. Ker važno je, da ti nekomu pripadaš, da si tukaj in zdaj zadovoljn, da te ni strah prihodnosti, da te ne bremeni preteklost, to je vse, kaj moramo mi narediti. Vse ostalo, dragi prijatelji, in potem si mi skozi to prizmo postavljamo neke cilje, ki so majhni v primerjavi z tem, kar nam vesolje pa narava ponuja,
Ko pa smo mi enkrat odprti, pa mi več nimamo ciljev, mi stojimo in kar si zaželimo, pride k nam in se dogaja, mi pa samo živimo, ker to je namen. To je zdaj vse lepo in prav čut. Zdaj, če hočete to izkusiti v praksi, dobrodošli na postavitve, na delavnice postavitve družine na makatino.com dogodki, imate vse datume, kraje, ure, ceno, vse je tam gor napisano. Prijavite se, pa se vidimo. Vse dobro, prijatelji, adijo.